Ila je slavna vasica v hribovitem delu Šrilanke na nadmorski višini 1041 metrov, kjer je tudi nekaj stopinj hladneje kot v morju in zato prav prijetna klima. Vasica se kiti s prelepimi razgledi na okoliške hribe in tudi imena hotelčkov so Nature View, Green View, Pearl View, Beautiful View in tako dalje. Ila je odlična za pohajkovanje in pohode z vrhom Little Adam's Peak, bratom precej višjega Adamovega vrha, ki je sicer visok 2243 metrov. No, mali Adamov vrh je precej nižji, 1141 metrov nad morjem. Od vznožja do vrha potrebuješ dobre pol ure. Slikovit devetločni železniški most med Elo in Badulo je prava turistična atrakcija, ki privablja turiste. In ja, tudi mi smo si ga šli ogledat. Potovanje z vlakom je eden od must do na Šrilanki in pot med Elo in Kandijem ne bi bila še posebej slikovita. Javni prevoz na Šrilanki je izredno poceni. Za 6-urno vožnjo z vlakom v drugem razredu za 5 oseb plačamo malo manj kot 1000 rupi, kar je približno 5 evrov in pol. In vlak je precej bolj udoben od avtobusa. Opazovanje pokrajine je nagrajujoče in skozi okno se odpirajo res lepi razgledi. Zanimivo je opazovati rastje ob poti, džungla, plantaže čaja, ko pa se vzpenjamo, pa naše vrtnine, zelje, korenje, por, rdeča pesa in podobno. Največ pa je čaja. Področje Novare Elije, mimo katerega se peljemo, je znano po najbolj kakovostnem šrilanškem čaju. In zanimivo je, da iz iste rastline delajo črni, zeleni in beli čaj. V Eli, kjer smo obiskali tovarno črnega čaja, delajo 22 različnih okusov, samo črnega čaja. Videli smo kar nekaj nabiralk čaja, ki na dan naberejo 20 do 30 kilogramov. Plačilo je skromno, 730 rupi na dan, na mesec je to približno 120 evrov. Nabiralke čaja so praviloma tamilke. Zdaj pa uživajte v vožnji in razgledu.